Dobar dan, otroci. Dobar dan. Kako ste? Super, lepo vas pozdravljam v imenu tretjega letnika srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Veste, otroci, nekega dne bomo tudi mi, ki danes tukaj nastopamo, take vzgojiteljice, kot so danes vaše. Vendar, danes smo tu, ker smo vam pripravili glasbeno pravljico z naslovom Polžja hišica. Zgodba govori o nesrečnem polžku, ki ni vedel, zakaj ima hišico. Potoval je od mišk do ribic, do lastov, do vrabcev in na koncu potovanja le ugotovil, zakaj ima hišico. Vendar naj to zaenkrat ostane še skrivnost. Pa prisluhnite. Thank you.
boš in vpraša. Kakšna pa je hiša vaša? Ribica zaplava, le mehurček se razpoči. Tiho ribnik spi po noči, tiho sanja morska trava, a nenadoma v preplahu temne vode vzvalovijo. Ribice pa se spustijo do globine v smrtnem strahu. Ščuka ribjo žrtev išče, kje je varno zavetišče? Riba plava na vso moč, zadnji hip se omakne po. Polžek nič ne govori, gleda, misli in molči. Ko pa mačka mimo smukne, miška daleč je odlukne, v smrtnem strahu zatrepeče, svoje zavetišče teče. Miška drvin steče, mački komaj obeži.
Polžek nič ne govori, gleda, misli in molči. Slabo piše. Polžek nič ne govori. Gleda, misli in molči.
burje, hipi se počne neurje. To na polžek tisoč reč, končno piško svoj kreč, se predrže varno skrije, kuda uraza ne bije. Vse ta gleze pa si išče, parno je suho zavetišče. Ga povoha, nič ne reče. S vrčkom ga zakotali, po strmini do poti. Polž pa nima kril kot ptiče, silo prileti v grmiček. Toda polžek se ne rani, trdna hišica ga brani. Polžek ne pozna nezgod, svoji hiški je gospod. Komaj ta nevarnost mine, ptica v polžka s kljunom rine. Polž ohrani trezno glavo, brž povleče se v trnjavo. Brez ugriza in brez rane, v svoji hiški zdrav ostane. Hišica je varnšči, njej počaka polžek skrit. Glavo iz hiške pomoli, le ko ptica odleti. Polž spozna, čem je prednost polžje hiše. Čas mu srečne ure piše, saj svoj varen dom ima. Thank you.
všeč? Ja! Super. Mi se vam najlepše zahvaljujemo, da ste bili danes z nami. Upajmo, da se nas boste zapomnili in hvala.